Ne grem do vrha. Ne, ne bom jaz prvo, ko nisem prišel do cilja. Živ! Živ! Evo, to je fehterski pozdrav, ponavad se mi tako začnemo pogovarjati, kjerkoli, tudi no. Se vidimo, živ! Pa, okay. Ja, no, smislene. Si že najavil, evo, moj evo. Gost je pa Domen Kovač iz skupine Fehtari. Živ! In mi dva sva zdaj na Gorenjskem, ker ti tako. Si tudi Gorenc. Ja, v bistvu, mislim, raj Govim Gorenc. Že tako. Ja, raj Gorenc, kar koli druzga. Ne, tukaj jaz sem se pravi z Domžal oziroma z Krtine, ja. To ni nič v bistvu. Ne, nismo ne, ja, nismo ne Ljubljančani, boh nadej. Štajerci je tudi naprej pol Trojane Vransko, ne. Gorenjska se za nas začne v Komendi, ne. Se pravi, to je spet mačken stran, ja. Da se peč, ne. Ampak... Raj Gorenc, no. Ja, goriš pa čist po Gorenjske. Po domače. Ja, ja. Ja, ja. To pa je, to pa glavnem, je nekaj Gorenjskega. Pa zdaj tukaj le malo naprej od Žirovnice. Yes. Izhodišče je Potoki. Ja, tukaj se parkira oziroma lahko tudi malo nižji, da ne nižji, boste po blatu gori. Ne? Mi smo sprobali, če je dober avto, ne, če to potegne v blaten glanc in zelo, zelo dobro dela. Ne, zelo dobro dela. Zdaj povej, kam greva mi dva spohodati? Mi da greva pa kele gor, ne, ja. Na Ajdno. Ajdna. Ajdna. Oba greva prvič. Tako, breg oziroma, ja, breg je kar zelo visok, uh-huh. Ko pred nama ga fajn gor gledava. Ne. Ja, višinsko na bova naredila 400 metrov. Greva na 1046. Ja. Evo, in tako. Gledala bova stol, pa upam, da se bo lepo kaj videl danes. Da so kaj spucali, ja, da bomo še kaj do Ljubljane kaj videli. Pa. Predvidevava, da je tam gor, ampak ne veva. Tam, ja. Naj bi pa rabil eno uro, tako da pot bomo po nogi. Gasa. Ajde. A veš, vidva so v bistvu ta prava Gorenca, mislim, jaz nisem, ampak sem pa očitno po škrtosti, zaradi tega, ker če bi šla pa z avtom malo višji, ja. Se pravi do Valva Zorjevga doma, ki je tudi lahko izhodišče, bi pa mogla plačati 10 evrov, ker je zdaj tam rampa. To pa novo, ne? Šval pa novo. Šval mi damo 10 evrov raj za kakšnega takratkega pa čaj, ne? Tisti recimo, ki ne bi radi toliko hodili, kakor mi dva, da bi samo pol ure se pa zapeljte malo više. Ja, pa 10 evrov morate imeti sabo, ne? Ja. Ja. Mi smo pa ful športniki, ne? Gremo pa ful v breg, ne? Ja. Čakaj, ja, zdaj pa ful športniki, da se nam zgubili. Ja. Ja. Aha, se pa že prečkala potok. Ja, to je to zgleda. Oh. Imamo tudi dereze. Vse, vse imamo sabo. Skratka, kako ne razložimo, ne iti po levi strani. Desne se držite, mislim, bova probala, ja. Če je desna ta prava. Desna v potoku. Tako, ja. Pa se ti si res tak športnik bil. Bil, ja, bil. Ker si se mi hvalil, ne, da si včasih hodil skoraj vsak dan na Murovico. Kaj res je, to? Ja, to je pa tam pri nas. To je bilo tako, mi smo to, jaz pa še ne par glasbenih kolegov, smo imeli ful te novoletne zaobljube, kao, ne. Aha. Itak, ponavad po novom letu je frej, nekaj dosti grajna, bomo pa ful planinci ratel, ne. Aha. Mi smo začeli hoditi na Murovico, začela so dva recimo, ali pa en, valjda, to je bilo treba se objaviti, slike gor, po pa so se začeli drug užigati, ne. Pa pa vidva gor hodita, mi da pa sam lepo so rekla nazaj, se greš lahko zraven, ne, ja. Nobenega problema. No in pa je prišlo do tega, da nas je bilo po, tudi po 10, 12, da smo hodili gor. In pa se je začel to nekako in tekmovanje med nami, ne. Kolikrat si bil pol v enem letu? Ja, pač to smo delali mi po mojem ene 3 leta, tam breko od januarja do marca. Ja. Je bilo 120, recimo, a pa recimo do konca maja, no, do poletja. 120, ampak to je bilo tako, da smo šel čas tudi po 3-krat na dan gor, ne. Wow, paš kaj din beden. Tako mi bila prav prva kle hodba. Ful po snegu. Ja, odkar je zapadel. Delava pot, pot bova naredila. Dali. A se odaša, gremo dalje. Ali riskirava 10 evrov, pa greva do Valva Zorjevga doma. Mislim, jaz sem trmast. Jaz sem trmast. Aha. Upa, edine na srna je hodila le. Neki pa je, sem mogoče so šli pa gor, ja. Ja. Sam srnica, lej. Tik, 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 tik. Da se vidi, da je bil orang vzpon. Kar orang. Že prve malo ne je polil, ne. Ja. To grivna ta žleht voda ven. A tako se reče? Tako se reče, ja. Da smo bolj pridem, pa bolj meren, ne. Dobesedno hodimo po potoku. Tako. To se nimaš kaj izgubiti. Če greš po vod, nekam sigurno prišel, ne. Ja.
Oh my gosh. Glej to. Potok smo najdel. Ja. Tam druge ceste ni, tako da gremo po potoku, ne? Okej. Okej. Očitno bova dala 10 evrov. Ker greva zdaj po drugi tola, poti. Tola, da se je potok nehal, ne? Ejoj. Tako da tola po mojem ne bo. Ne, pokažemo zdaj drugo izhodišče. Ja. Ej, še pa fajn, ne? Sej bomo pa vse pokazali, ne? Z kjerih strani se da gor prijat, ne? Lej, ne, ne grem se več, le. Ja. Pa da v ruzak bom dal dol. Tle bom počakal, usedel se bom. Počakal, da vlev šoreme, ne? Ja, to še pa en teden čakal. Tam, ja. Šparala bova. Ja. Rampa je zdignena. Rampa je odprta, lejte to. Rampe. Jej! Automat sem eva, tako da... Oh, hodo. A tudi če v bistvu 10 minut vožnje imaš. Tudi če tle postiva nekako. Načeloma mislim, da... Oj. Vse lahko. Okej. Okay. Ne bote take budale, kot sva mi dva. Pejte, ka bo mečkar manj snega. Ja, ampak... Je pa fajn šoferka za sneh, le, ne, to je pa res, moram reči, jo moram pohvaliti, da zelo lepo v snegu voziš, ne. Oh, hvala lepa. Ne. To ti lahko izkušen šofer pove, a veš, ne. A ja sem res, ti si. Ja, recimo, ne, nekako. Tudi. Ok, zdaj pa mislim, da bo počas mogla parkirati, ne vem, če bo prišla več naprej. Še gre, to gre. Oh, le to. Seš kva, dobre gume, dober šofer, pa je to tu, ne. Ja. Do sem smo prišli. Tako. Naprej pa ni šlo. Smo mogli dače na noge malo pri pomočke, ne? Tako. Derezice. Pa ga maše, ker ne veva, koliko snega naj očaka. Moj del kva bo. Če bo pa preveč nevarno, bo šla pa do kakšnega jezera. Naprimer. Ja. Zdaj moram tako te malo pohvaliti, ne? Jaz sem čist navdušena nad skupino Fehtarji. V bistvu, okay. Vi ste ful mlada skupina, pardon. Ja, v bistvu mi smo otroci korone smo mi, ja. Ja. Če lahko tako rečemo. V bistvu ste iz različnih skupin se združali v eno. Tako, ja, to je bilo že pred korono, ne. Ja. Pač ta skupina oziroma ta ekipa je stara že mogoče malo več let, ampak to je bilo tako, da smo se dobili za dva špile na let. Aha. Za noč čarovnic pa ponad tam okolo 8. februarja. In to je bilo tako, 2-3 rundice smo zaigrali. Malo smo pojedali, malo smo se imeli lušte in to je bilo to. In pol po enem špilu smo pa rekli, da bi pa mogoče nekaj zase posneli, da imamo pač en izdelek na stare leta za spomin. Pa je bila pa korona, pa smo pač imeli dosti časa. Aha. In pol smo kar posneli takrat najprej najboljši sem. Pol bil pa še video spot, pol smo pa malo debatirali, pa razni predlogi, pa gor pa dol. In smo prišli do tega, da bomo pa Fehtarji. In zdaj fehtate ženske za... mokre sanje. Glede na to, da si glasbenik, ja. Že od skose, ja, a si mogel kaj velikat fehtat ženske? A so kar same prišle? Mislim, nikoli, jaz nisem nikoli nekaj zdaj, da bi pa ful fehtil pa to, ampak je pa zanimiv, ne? Da sem pa mogoče, če tako rečem, spontano na fehtu, a ne? Ja. Zato, ker z moja, zdaj, ko sva skupaj, sva se spoznala na snemanju spota za štortle. A res? Pač ona je takrat prišla, mi smo rabili statiste oziroma statistke in jaz sem njeni sosedi pisal, ki so se prej že poznala. Ja. Če ima cajt, če lahko pride, je rekla, ja lahko, ampak če lahko še eno kolegico sabo pripela. No, se je rekel, lahko, sej, več, ker nas je bolj bo, ne. Oh. No, dejansko me je pol fan te heca, ne, da sem jaz edinik, sem pa nekaj nafehtal, ne. Lej, jaz sem ti pa klele sanke prštimala, evo, ki si se zmenil. To je bilo vse dogovorjen. Od zdaj naprej, evo. Od tukaj naprej greva pa s temi sankami. Vi ste dejansko trenutno, mislim, da na drugem mestu po priljubljenosti na YouTubeu, ker imate novo pesem Sir. Ja, a to veš, a veš, odkot je sir? Je krava dala mlejk. Bravo, lepa. Se že naučila. Super. Ja, no, ja. Ful gre v uho. Če kdaj zapleš? Se pravi, odkot je sir, krava dala, mlek. In plešejo pol na špiri. Ja, plešejo, ja. Zdaj smo ga igrali nedolh nazaj prvič uživo v Vipavi, smo imeli postovanje. In mogoče nismo vedeli, kaj pričakvati, ali bo folk zagrabil, ne bo zagrabil. In ko smo prišli do refrena, tako par prvih vrst, se je na veliko videli to. So mozel.
ti prihajaš iz ful velike družine. Ja, šest vas je. Otrok. Ja, samo otrok. Otrok. Osem vas je v bistvu. Tako vse skupaj osem, ja. Ti si najmlajši. Ja, drži. A si čutil ta pritisk, da moraš skozi tekmovati? Ma kva pa vem. Prej bi rekel, da sem imel kakšne privilegije, no. A ja? Včasih tega nisem priznal. Itak, zdaj pa pač, ne vem, edini sem, ki sem šel recimo v glasbeno šolo. Aha. No, tako da, če ne bi šel jaz v glasbeno šolo, dvomim, da bi danes igral bobne, da bi danes pri fehterjih, da bi prej pri zajcih, prej pri mladih gamsih. Še dobro, da sem videl prišla do tabel. Yes! Piše! Yes. Ajdna! Ojoj. Če zdali več snega imamo. Ja. Ne? In tako res ritne mišice delajo. Zdaj bo šla pa že nadol, ne? Ja, upam. Včas. Včas. Kakšna sauna, lej to. Ja, mene je kar lepo spucal, ne? Ja. Sam, veš, voda kroš, ne? A veš, to vse štima. Eni, ki hodijo na naše špile, vejo, če ima kdo pač celo majico mokro na špilu. Ne, več jaz. Kaj? Lej, tukaj pa že nekdo hodil. Nekaj jaz hojen, ja. Gazimo po snegu, ne? Ja, ful. Dejansko po celom snegu, ampak vse, lej. Se gre. Lej, zdaj je še eno pot naredil. Čak, imaš nepremočljive hlače? Hlače ne, če v mojem dejah. Pa pa rezo. Vse nismo s cukra, kva. Ojo. Jaz sem ga maše, ti pa ne. Ned za to. A? Ned za to. Ti si pa res tako trpežen. Ja. Možem, da je tam leon vrh. A gre pokr? Sam naravnost, ne, okolj bo treba iti mečkaj, ampak mislim, da vidimo cilj, no? Ja. Ej, ampak, a veš kaj, jaz sem tako vedno občudvala bobnarje, v bistvu se mi zdi, od bobnarja dela najtežji v bendu, veš zakaj? Ja. Ka vi dejansko, škako te mora to za pestje boleti, pač? Ja, veš zakva je... Odskus eno nisti ta takt. Ja, ampak najtežje je zato, ker za bobnarje pravijo prvič, ne, sploh, ja. To je tak neprijeten rek za bobnarje, to, da... Bobnari sploh niso glasbeniki, a ne? Zakaj? Ampak so samo ljudje, ki se radi družijo z glasbeniki. Pač to je ena fora, da nas poti... da nas sloh malo hecajo, a ne? Kriv! Po vaše. A ja, še en tvoj hobi se mi zdi tako blazno zanimiv. Ja. In to je pritrkavanje. To se pa nekako začel isto obdobje, kakor sem začel v glasbeno šolo hoditi. Vem, da sem bil toliko majhen, da sem komi sploh dosegel do štrikov, a ne? Aha. To sem bil star. Tam ene 7, 8 smo tudi na tekmovanje hodili. A je bilo, obstaja tekmovanje? Ja, svoje tekmovanje, tako, pritrkovalsko tekmovanje, smo še nekaj... Sam bogivni ljudje spodi po cerkvami, kaj jim dun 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 dun. Veš kva, smo pa toliko lepo potrkavali, da je bila taka lepa melodija, da jim je pa pasa, ne. Če pa kaj se pa navdamo, veš? Ja, to pa zdaj, je res. Zdaj, okoli vrha hodva, gledava ga skozi, sam do njega mora še pridati, ne. Kako že kot miši okoli vrele kaše tako, sva. Ja. Sva pa tudi čez dali večmo snega, recimo, ne. Ful, ja. Tle pa res še noben ni hodil, ne. Ampak premočin pa ni nič. Ne, ne. Ja, v bistvu je bila najboljša pot prej. Tenk so obrnila, ne. Čist na začetku, ja. Bi mogla pol nadaljevati. Tako, ampak. Ha, zdaj je kar je. Za koga hodičali nobenih markacij? Tabel pa res ni, ja. Je pa tle res cel sneg že zdaj, ne. Ja. Ampak. A imaš kakšne hlače za preoblečiti? Ka pravijo, ne, da gre osu samo enkrat na let. Ja. Leja gre stokrat na let, tako. A veš, pa sem tako rekla, joj, sej, sej ne bomo več zgubili v moji vdaji. Ja, no, pa je danes no toliko snega, kao, ne. Ja, ja. Ja, ja. Hodba tja. Vrh je pa, tam, ne, pa nek, po mojem. Hodba pa v bistvu do arheološkega najdišča, ker tukaj, pazi to, je postavljena bila najstarejša cerkev v Sloveniji. Bli. Da lahko pa zajodlaš. Jolariri! Mi dva prav dobivava one drobtinice, ko tako. Že skor obupava. Ja, samo vidiš, se pa splača moja ostrajnost. Ja. Moja ostrajnost se splača, ker je pred nama točna tabla. Ki bo pisala, da je še eno uro, ne? Ja, jaz upam, da bo pisal sploh hajdno gor, ne? Oh. A veš, koliko je še? Pol ure. O moj bog! Čak, sam pe. Šel bo mi ga hodila pa nazaj. Ja, veš koliko? Uro pa pol. Tam nekaj. Sam veš kva, deča so pa toliko bliz,
lahko ti tle počakaš, pa grem jaz sam gor, če je tako. Ne. Zdaj ne pa en že pravzal parkava. Mečken pa že mal muzik, mal praska. Kaj, zdaj sem pa hodila tako 3 minute in prišla do table, ki piše samo še 15 minut. No, kar je super, boljš, kakor če bi pisali 45. To je res, ja. Gremo pa da spet ful dol, ne. Tako ja, pa pol ful gor hodila. Pa pol ful gor nazaj, ja. Le, zdaj imamo pa tle 3 puti, ne. Ali greva do konca? Ja. Ali greva kar nekam? Ali pa če nazaj. Greva nazaj? Kaj pa, če bi šla mogoče nazaj? Kaj pa, če je to prva oddaja, ka... Ne, no bom jaz ta prvo, ko nisem prišel do cilja. Se boš ta drug, jaz na koljeni prišla. No, pa sploh nočem biti ta drug. Greva do konca, no. Le, če sva hodila eno uro pa pol zdele, ja. Bo še 15 minut, nekam bova prišla, no. 100%. Okay. Vrh vidimo, te treba sam še, po mojem, okolj, da pa dejansko okolj njega prideti pa na vrh. Ne nikam. To ne dol so ene table spet, tako da smo bliz, ne. In spet. In spet. 15 minut do Ajdne. Že gore bo 15, zdaj pa tle spet, ne. Vse v redu, lej, sej, až moraš se počas, kaj še ni zivdat, ne. Ja, lej. Dokler ne gre sneh, je v redu. Prav hodba okol te skale. Okol hriba, da se pa reži skor cel krok okol. Ne. Ja. Prav do zajle sva prišla. Tale potep po moje, da si boš zapomnil za vse večne čase in ko te bom naslednjič klicala, mi boš shranil v imenik ne oglasi se točno to, ja. Ne, ne bom. Ja. Wow. Oh. Aleluja. O, oh, moj bog. To ne pa bilo, da je malo za kolena grist. Končno. Kje pa zuna klopca, ker je bila posodna slika, kje se rabim. Nije. A veš, kaj je? Kaj? Le, je še nazaj, da. To me je vrh. Ne. Oh my gosh, še 5 minut. Tam da gore bajta. Ej, Doman, jaz imam dost. Jaz pa ne. Jaz grem dol. Ne. Ne grem do vrha. Še 5 korakov imaš. 5 korakov še do vrha, lej. Ti mi zelo je povedala moja prva misel, ki se mi utrne klele. Moja prva misel, ki tole vidim, si mislim, pa kjera bo dala, je šla postavljati sem to cerko, res. Pa je doj to gor zanosil. Ja. De, če so že toliko naredili, ne? Mi lahko vsaj kakšno uštarijo naredili, ne, da bo kaj zaspitno. Ampak pa mora biti pa to res ena taka posebna lokacija. Pa pa, gleda. Če nikle neka taka dobra energetska točka, pa tudi noč. Pa tudi noč, ne. Nekaj mora biti. A čutiš neke sile? Ja, olajšanje, s toliko so hor pošle. To pa je. Zdaj ti bom dala pa še eno super ful za noč čokoladico. To je to karmava. Zdaj pa moje prav stojiva v tej cerkvi. Bi znal biti, kaj je tako kjer nekaj narejen. Tle je bil po mojem vkot, ne? A, evo. Tle je bil vkot. Kakšne lepe barve bi mogle biti, če mogle, bi bil sonce. Mogle bi biti, ne. Ampak dober, saj. Je pa res tak prijeten, frišen zrak, to je pa res. To je pa ta osvežilo. Ta od jesenica, ne. Ja. Jorli! Gremo se zavrteti. Živ! Mrtu, skor smo mrtva. Ampak smo preživeli, pa smo zmagali. Trmast, ampak lej, na vrh sva. Tu pa si, zelo trpežen gost. Da si boste pa predstavljali, kako je takrat, kaj lepo vreme, bom dala pa en dronski posnetek od poletja. Kaj drgač tako, drgač se vidi stol, pa cela pa Gorenjska. Pa Blejsk jezer, ja. Vse. Skoraj do Kranjske gore. Ja, razen Donos smo omenili. Je bil pa res dober trening. To pa.
ne rabiš nobenega fitnessa več. Skušal si za 5 kg po mojem. Po mojem, najmanj. Pa dela itak na južni tok pojedel, da sem za 10 nazaj zredil. To pa res, ja. Prav takole je bilo. Wow. To pa ful lepo zgleda. Noro. Greva jest, čim pojmo, prej, v žirovnico. Dol. No, zdaj sva rabila pa sam 45 minut do dol. To je to. Evo, zmagali smo, ne? Ja. Tamle, v ozadju se Skole, vidi ja. Ajdno. Tole. Ja, ne? Tukile se pa vidi mojo najljubšo gostilno ta hip. Zdaj le bomo tle jedel. Gostišče Oswald. O, ko bo to pasal. Danes pa res po... Dolgem, dolgem po tepu. Ja. In zdaj smo v bistvu žirovnica je tole. Tako. Evo, oziroma selo pri selo žirovnici. Pri žirovnici. Tova je juha z rižem in s korenjem. In gobova juha. Izvolite, dober tip. Krasno. A si ljubitelj gobovih stvari? Ja, zelo. Sploh omak pa gobove juhe to pa. Vidiš, jaz, ko ne jem glutena, so mi dal noter riž. A si že kdaj videl govejo juho z rižem? Govejo z rižem to pa riše nisem. To. Perfektna je. Res? Zelo okusna, res taka. Malo kremasta. Gobova, taka, ki mora biti. Pa okus je po gobah, ne. To je tudi precej važno. Res. Zelo, zelo redo. Ja, ne, včasih dobiš tudi gobovo župo, ko mogoče ni lih toliko pogoba. A res? Ja, je bolj, po, je bolj po vrečki, ja, veš. Ja, ja, ja. No, ta je pa, tle so pa dejansko gobe noter. Dobar dan, danes bom pa pripravil zrezak Oswald. To so trije pljučni medaljoni, domači sirovi štruklji z drobtinicam ter marmelada. Za vas pa piščančji zrezak na žaru z praženim krompirjem. Tako tega vonja ne moramo prenesti, ampak tale rožmari, Pa tako o tem praženem krompirju jaz domno govorim že celo pot, odkar se vozva, a ne? So imela kar debato, ja, in zdaj prišla na svoj račun, ne? Ali pa sirovi štruklji, ne? A to imaš pa ti najrajši, a ne? Je kar med priljubljenim, ja. Mislim, tako, ko mi pade v glavo sirovi štruklji, je ponovat kar momentov, ker zdaj morajo biti, ne? Ali te pravi krompir? Koliko dober. Kaj doma se meni ne da dela tega praženega krompirja. Najprej moraš skuhati, pa moraš čebulo, pa moraš čebulo popražati vse, ja. Tenstati. Pa ful je sočen zrezek. Ne vem, kaj delam jaz narobe doma. Da ne rata taka, ne? Ne, ja. Pomagaj to, kaj ga... prej sem slišala, da so ga tolkali. Probi naslednjič. Še jaz tolkla. Prav krasno, sladko, slano, vse imam tle. Pa ja. Marmelado. A pa jabolk dejansko paši zraven. Prav jabolk. Prav jabolk in zelo paši zraven. Z mesom. Ja, pa še marmelado je zraven. Wow. Narejen. Ideja za doma. A so bolj štruki ali meso? Ja, to bi bila pa kar dilema, ker skup je pa to, skup je to zelo dobra kombinacija. Aha. Ej, Domen, to pa res, to pa zdaj pa res iz srca hvala, da si zdržal ta potep. Z veseljem, z veseljem. Upam, da sem ti saj tako malo pomagal, da sva, ful, moralno, da sva zmagala, skupi. Da sva zmagala pa da sva prišla do cilja, ne? Tako ja. Mi se pa vidimo v hribih, ampak na Ajdni enkrat od spomladi naprej. Ja. Hvala lepa tudi za vabilo, mi je bilo veselje, da sem bil lahko del tega potepa, ne? Na Ajdno, ne? Uživite. Živim, čau.